Plastika je v našem vsakdanjem življenju zelo uporaben material, vendar sta poraba in proizvodnja plastike, zlasti plastike za enkratno uporabo, postali nevzdržni. To vpliva na naše ekosisteme, povzroča negativne okoljske posledice in ogroža zdravje ljudi. Plastični odpadki čedalje bolj onesnažujejo oceane. V njih bo po nekaterih ocenah do leta 2050 več plastike kakor rib. Plastika za enkratno uporabo je postal eden najbolj problematičnih odpadkov. Skupaj z ribiškimi odpadki namreč prispeva kar 70% odpadkov, ki pristanejo v naših morjih. 80% plastike v morjih izhaja s kopnega. Količine odpadne embalaže rastejo, delež kakovostne plastike pada, redno prihaja do težav pri prevzemanju. Stopnja recikliranja je nizka, ponovna raba še redkejša, snovi pa redko zaokrožijo večkrat. Z ozirom na vse to se Evropa in svet vedno bolj posvečata reševanju tega problema. Letošnji svetovni dan pravic potrošnikov, ki smo ga obeležili 15. marca, naj bi še posebno spodbujal predvsem zmanjšanje onesnaženosti s plastiko. Lani je bila glavna tema tega dne trajnostni potrošnik. Letos bo glavna pozornost namenjena pomenu vloge, ki jo lahko imajo potrošniki, vlade in podjetja pri reševanju problematike onesnaževanja s plastiko. Potrošniki smo čedalje bolj zaskrbljeni zaradi čezmernega onesnaževanja s plastiko in veliko se nas na to problematiko odziva pozitivno. Čedalje več ljudi v svetu na primer uporablja pri nakupovanju vrečke za večkratno uporabo. A dejstvo je, da se plastiki težko izognemo. Podatki kažejo, da se je količina odpadne embalaže nastale v gospodinjstvih v zadnjih 10 letih precej povečala, čeprav je rast v zadnjih letih počasnejša. V letu 2018 je slovensko gospodinjstvo v povprečju proizvedlo 146 kg odpadne embalaže, kar je 11 kg več kot v letu 2015 in 50 kg več kot v letu 2011, poroča Slovenski statistični urad. V Sloveniji je v 2019 nastalo skoraj 292 500 ton odpadne embalaže, kar je bilo 27% vseh komunalnih odpadkov nastalih v navedenem letu. Je pa Slovenija po podatkih Eurostata pri recikliranju odpadne plastične embalaže ena izmed bolj učinkovitih držav. Po ocenah Eurostata je bilo v celotni Evropski uniji v 2018 reciklirane manj kot 42% nastale odpadne plastične embalaže. Prva po stopnji recikliranja odpadne plastične embalaže je bila Litva, na drugem mestu je Slovenija. V letu 2017 smo reciklirali 60%. Najmanj reciklirajo na Malti, v Franciji in na Madžarskem. Ko boste v bodoče hiteli v trgovino, ne pozabite s seboj vzeti vreče za večkratno uporabo. Plastiko pa vestno odlagajte v za to namenjene zabojnike. Vestno ravnanje s plastiko je namreč izrednega pomena, da bomo na našem planetu lahko še dolgo živeli.